Lepo pozdravljeni. Včeraj je na Ministrstvu za zdravje potekal sestanek v zvezi z obvladovanjem epidemije COVID na našem območju, na katerem smo bili prisotni strokovni direktor in poslovna direktorja Brežic in pa naše bolnišnice v prisotnosti samega ministra za zdravje. Predstavljeno nam je bil problem z obvladovanjem epidemije v domovih starejših, kjer predvsem na našem področju je to za Ljutomer. Direktno nam je bilo povedano, da so naše dve bolnišnice izbrane za to, da postanemo COVID bolnišnice, kar pomeni, da se ukini izvajanje vseh ostalih dejavnosti, začasno prenese konkretno v naši bolnišnici v UKC Maribor in da začasno postanemo popolna COVID bolnišnica. Po preigravanju oziroma po daljšem usklajevanju stališč smo na koncu sprejeli sklep, da dejansko v splošni bolnišnici Ptuj prevzamemo 40 bolnikov oziroma okuženih COVID pozitivnih oskrbovancev doma upokojencev iz Ljutomera, naredimo poseben COVID oddelek. S tem se zavedamo, da prevzamemo zelo velika tveganja, vendar je bilo to ob podani alternativi popolne ukinitve vseh dejavnosti in preiti v celotno bolnišnico na COVID bolnišnico, vendar je vseeno še boljše, da smo sprejeli to odločitev. Naredili bomo vse, da seveda bolnišnice Ptuj hranimo z vsemi dejavnostmi, tako kot je danes, in da se bomo še naprej strokovno in poslovno razvijali, vendar pa, kot sem že rekla, obstajajo velika tveganja pri tem. To je bila alternativa ali je bil to ultimat? Ultimat je bil večji, sprejeli smo pač alternativno rešitev v obojestransko zadovoljstvo, kolikor smo ga pač morali sprejeti. Se pravi, se v popolnoma zdravo okolje selijo bolniki, ni bila sploh alternativa, ni bilo sploh govora, da bi se zdravstveno osebje selilo tja, kjer je okužba že v teku. Zdaj bodo okuženi bolniki prišli v okolje, kjer okužbe ni. Ja, res je. Prihajajo v okolje, kjer ni okužbe, okuženi bolniki. Tudi možnost oziroma ponudili smo osebje za oskrbo okuženih za COVID pozitivnim v samem Ljutomerskem domu, vendar ta rešitev ni bila sprejeta. Lokalna bolnišnica pomeni za oskrbo lokalnega prebivalstva. Kaj pomeni, če se sedaj širi ta okužba med naše prebivalstve? Kam bodo šli naši okuženi bolniki? Verjetno jih bomo, kolikor jih bomo lahko, bomo jih pa nam oddelali, sicer je pa predvideno to oskrba zgolj oskrbovancev, ki so COVID pozitivni in imajo lažji potek bolezni. Še vedno gre poslabšanje COVID bolezni v UKC Maribor, kar velja tudi za tiste, ki na novo so okuženi. Se pravi, še vedno je UKC Maribor tisti, ki sprejema COVID bolnike. Brežice so se strinjale, one so ponudile celo 70 postelj, vendar imamo danes svežo informacijo, da pa njih ta sklep ostal nerealiziran oziroma ostaja. Iz preprostega razloga, iz ust ministra sporočam, da zaradi tega, ker je Šmarje v smislu sanirano oziroma ga obvladujejo, medtem ko Ljutomer ni obvladovan. Poglejte, mi imamo še dom varovancev v Dornavi, imamo še nekatere rizične skupine zavodov v naši v vzhodnem Podravju. Kaj zdaj to pomeni? Dajte strokovno mnenje. Ja, mi na tem oddelku vršimo samo nego. Nego COVID bolnikov. To je praktično popolnoma nova oblika, ki je za vse skupaj neznanka. Na nek način bi naj prišli k nam zdravi varovanci doma starejših, ki so pa COVID pozitivni. Mi jih ne bomo zdravili, ker mi smo infekcijski oddelek in bo vsakršno poslabšanje v smislu bolezni poslano v UKC Maribor na infekcijski oddelek, kjer so za to pristojni. Če bo slučajno prišlo do slabega scenarija v domovih oziroma ustanovah, ki ste jih naštela, bo potrebno enako tudi za njih poiskati rešitev znotraj slovenskih kapacitet. Ptujskih večje niso, če želimo ohraniti vsaj del, to je zgornja številka, ki ohranja srednjo realizacijo regionalne bolnišnice Ptuj, ta številka 40. Vsaka večja številka praktično popolnoma zruši bolnišnico v njenem poslovnem delovanju. Skratka, če bi prišlo v ustanova, ki ste jih našteli do enake epidemiološke slike po Ljutomeru, bodo jih očitno morali prevzeti na ta način druge slovenske ustanove. Ali imate v bolnišnici Ptuj infektologa? Ne, v bolnišnici Ptuj nimamo infektologa. Epidemiologa. Epidemiologa tudi nimamo, pardon.
opremo, ali imate zahtevno opremo? Zaščitno opremo imamo, dovolj zahtevno opremo za enkrat, hkrati pa za nadaljne dneve, ker verjamemo, da to ne bo trajalo en teden oziroma nekaj dni, je obljubljena vsa zaščitna oprema. Bolnikov ne bomo negovali oziroma ljudje, ki bodo na tem oddelku, jih ne bomo negovali, vkolikor ne bo popolne zaščite za vse zaposlene. Zakaj pa prihajajo sem? Mi se ne strinjamo s to rešitvijo, vendar je ta rešitev gotovo boljša kot prva ponujena rešitev, v kateri bolnišnico takoj ustavimo in premestimo vseh 120-125 bolnikov, ki jih je danes v UKC Maribor in zapremo vso dejavnost. Kolikor je dilema samo ta rešitev, kot je zdaj, in hkrati rešitev, kot sem vam jo povedal, je potem izbor seveda relativno enostaven. Hkrati pa se zavedamo, da so tako velika tveganja, da lahko v nekaj dneh iz rešitve, ki jo imamo zdaj, preidemo na tisto začetno rešitev. Poglejte, kako je z osebjem, tudi z respiratorji morajo biti usposobljeni zdravniki. Že do sedaj so bili problem pri nekaterih operacijah in podobnih stvari. Prav to strokovno osebje, zdravniki na intenzivni negi. Koliko imate na razpolago teh zdravnikov in kaj pomeni? So tudi respiratorji in podobne stvari sedaj za potrebne operacije, porodi potekajo še vedno in nujni primeri. V zadnjih 20-30 letih verjamem pa, da več ni bilo nikoli težav z osebjem na oddelku na intenzivno terapijo, strokovno ali kaj podobnega ne bi znali rešiti, kot ste omenila na začetku. To seveda ne drži. Hkrati pa še enkrat povem, mi ne načrtujemo intenzivnega zdravljenja ali podobno za bolnike oziroma za varovance doma starejših ljudi, med ki jih premeščamo. V primeru po potrebi po intenzivnem zdravljenju bodo ti bolniki brez pogovora, brez pogajanja z Maribor, brez predhodne najave, zgolj z obvestilom premeščeni tja. Videti je, da pravzaprav zdravstveno osebje, ki se ga je tukaj kar nekaj zbralo, se s tem strinjate ali ne, da postanete COVID bolnišnica? Ne. Kateri programi zakaj ljudje zaposleni tukaj se ne strinjajo, da postanejo COVID bolnišnica, kako boste ukrepali, naslednja varianta, je tudi lahko dajo bolniško, kar hitro? To pa je preveč vprašanje za mene, kar bo to lahko. Ste vi morali to sprejeti? Ja. Zakaj? Tudi ne samo, da se zaposleni ne strinjajo, s tem se tudi poslovodstvo se s tem ne strinja, dejansko smo bili prisiljeni sprejeti tak ukrep v primerjavi za prvim, je ta seveda veliko blažji. In to je to. Pa je to zdravstveno utemeljeno? Tako. Je to zdravstveno utemeljeno? Je to zdravstveno mogoče, da se iz bolni selijo v zdravo okolje, a se s tem ne ogroža zdravo okolje? Infektološka stroka je proti takemu načinu, slovenska stroka, mogoče kakšne redke izjeme, ki trenutno se delujejo v kriznem štabu, mislijo drugače. Ampak nasploh infektološka stroka ne svetuje premestitev iz domov starejših, ampak očitno so stvari v Ljutomeru šle tako daleč, da so pritisnile obzid ministrstvo in se je pač odločilo za to rešitev, katero se je odločilo. Ampak gledajte, po naravnem okolju, ja. Ti iz Ljutomera pripadajo v bistvu Murskosoboški bolnišnici. Ja. Vsi programi tudi za intenzivne in v bistvu negovalne bolnišnice potekajo, recimo ortopedski programi, recimo bliski klika, so se zelo borili v Murskosoboški bolnišnici, da dobijo te pacijente. Sedaj, ko so pa okuženi, pa se jih v bistvu na javen način odpovedujejo oziroma še več, odklanjajo jim isto osnovno zdravniško nego. Vse, kar ste povedala, drži. Vi ste rekli dva scenarija, zakaj ne uberete tretjega in se jim zoperstavite? Smo danes posebej poprašali, če smo še na tem, popravi, da zaradi tega, ker je dejansko v Ljutomeru situacija neobvladljiva, še vedno vztraja pri svojem sklepu, vendar pa nismo na tem, da bi bolnike že dobili danes, obstaja možnost, da bodo jutri ali pojutrišnjem in med tem se iščejo še mogoče rešitve, obstaja tudi še kakšna varianta, morda da tega ne bo, ampak trenutno smo na sklepu, ki je bil včeraj sprejet. Ampak delavci so že menda na oddelku in že oddelek drugače usmerjajo, ja. Preurejajo. Seveda. Torej ne gre za morebitno, ampak gre za dejansko selitev. Tako. Še enkrat povedano, sklep je v veljavi in včeraj nam je bilo povedano, da prvi pacienti pridejo že danes. Hočete reči, da prvi minister zdravstveni, prvi med enakimi, ne sliši, da selijo bolne v zdravo okolje in to zagovarja? Ne sliši, točno tak. Ne sliši in dejansko vztraja pri svoje odločitve.
Kaj menite zdravniki o tem in zdravstveno osebje, to so osnove? Ostalo v programu, kateri programi boste izvajali? V tem trenutku načrtujemo, da se bistveno ne bi spremenila realizacija programov, ki bi se izvajali v prihodnosti pri nas, če teh bolnikov z glutomera ne bi bilo. Interni oddelek bo vsaj za tretjino okrnjen, to zanesljivo. Ostali pa na nek način ne, če uspemo relativno varno ta oddelek negovalni spraviti v delovanje in pod streho. Hkrati pa ob opciji, ki je bila in do katere ima ministrstvo kot ustanovitelj nedvomno pravico, karkoli si mislimo o tem in karkoli bi zagnali pri tem, praktično vsa dejavnost bi šla na Ptuju nezačasno, kot se daj formulirajo, ampak smo pripričani, da praktično za zmeraj. Zelo težko bi čez mesec, dva spostavljali Ptujsko bolnišnico v obliki, kot se spostavljali v dobi pred mano, pa misli zadnjih 25 let, če bi bolnišnico zaprli v tem obliki. To pomeni ugašanje Ptujske bolnišnice in status regionalne bolnišnice? Ja, seveda. Ali držijo informacije, da je pa Ormož pripravljen celotni oddelek ponuditi? Se pravi, obstajajo ustanove, kjer so pripravljeni biti, postati COVID bolnišnica, vi to ne želite, pa ste primorani. To informacijo direktorica ima direktno, mogoče boljše da odgovorite. Ja, to informacijo sem jaz sprejela danes in sem jo tudi posredovala ministru danes zjutraj in pravi, da bo preveril. Tako da te zadeve v tej smeri tudi tečejo pogovori, vendar nimamo nobenih povratnih informacij, ali je zadeva že preverjena in kakšni so zaključki. Ampak kaj dela ptujska politika? Kolikokrat so vas dostavili obzit za urgentni center, za vse te stvari? No. Lejte, tule ptujska politika kaj veliko verjetno ni mogla narediti, glede na to, da tudi mi sami nismo mogli veliko narediti, ker smo bili v petek poklicani, včeraj pa soočeni z dejstvom za štirioglato mizo, kjer smo sedeli z oči v oči ministru, ki nam je to predstavil. No, ptujska politika, govorimo o politiki, ki je na Ptuju, absolutno diha z bolnišnico in praktično imamo enako mnenje. Bolj pa je verjetno to vprašanje za Ptujčane na nivoju nacionalne politike. Ni Hvala to lepa. Vprašanje za ptujsko politiko, ki tukaj in drži z nami. Glejte, ta oddelek se bi naj nahajal nad otroškim oddelkom. Ja. To pomeni v bistvu velik riziko. Ali je kakšen riziko in kako boste to preprečili v strokovni plati? To, da je, seveda dejstvo, vse poti so ločene, prehajanja zaposlenih na ta oddelek, prehajanja hrane, perila, vsega drugega, tako da praktično z vsemi ukrepi, protokoli, ki jih zaposleni poznajo, ki bodo tam počeli, se ta riziko zmanjšuje. Seveda ni pa riziko enak nič, ali kaj takega. Je to, bom prijazno. Hvala. Hvala.